in drugimi gradnjami filozofske fakultete, da prav lepo pozdravljam, to kot se reči, na prvi jesenski besedi postavim, pa to bo vsaka pozno poletna, ne, na zelo veseli, da ste se je udeležili v tako velikem številu in da že na tem mestu prav lepo vabim, da pridete še na kakšen dogodek, do konca leta se jih bo zvrstilo še 7 na tem mestu in to so sami pogovori o zanimivih knjigah. Ne. Danes smo pripravili skupaj založbo Studija Humanitatis. Predstavili bomo knjigo profesorja Ferdinanda Bezosirja, ki nosi naslov Splošno jezikoslovje. Zakaj je tak naslov, bo sta povedala naša gosta. In sicer sta to izredni profesor dr. Primož Vitez, oddelka za romanistiko, in docent dr. Jožef Vogrinc, oddelka za sociologijo. Preden pa začnemo, naj predstavim še prevajalko knjige, in sicer gospo Sašo Jerele, tam da sedi v publiki, na koncu bo pa tudi na voljo za vaša vprašanja. To bi bilo na kratko vse, na tem mestu vam pa predajam besedo, edin morda bi še rekla, danes smo se založbo zmenili, da bo za knjigo en tak, ker precej velik popust, tako da na koncu vabimo tudi k nakupu knjige. To je tudi naša dolžnost, ne, da spodbujamo ne samo branje, ampak tudi kupovanje knjige. Prosim. Maja? Ja. To ne funkcionira? Mislim, da ne. Da ne. Okay. Pozdravljeni, hvala lepa, ker ste se odzvali v bilu priložnosti, skratka, priložnost je izid novega prevoda tele knjige Ferdinand de Saussure. V izvirniku ima naslov Cours de linguistique générale, napisana se v francoščini. Slovenski prevod, prvi prevod je nastal leta 1997. Izpod peresa, ne, kot se reče našega kolega Boštjana Marka Turka in pod preko strokovnim vodstvom sociologa, profesorja Rastka Močnika takrat. Tale nov prevod je plod nekaterih observacij, nekaterih opažanj, ki se tičejo razvoja jezikoslovja predvsem pri nas in zlasti v akademskih krogih, o tem mogoče kaj še kasneje. Najprej bi mogoče nekaj rekel o odsotnih. Urednica, ena od tedanjih urednic in še dolgoletna, že prej urednica Studija Humanitatis založbe, Neda Pagon, je imela kar dost, bi rekel, udeležbe oziroma zaslug za to, da je ta prevod izšel. Seveda pa še posebej urednik, te založbe Jožef Vogrinc, ki sedi tukaj in je tudi pisec ene od dveh spremnih besed k temu novemu prevodu. Ta prireditev današnja bo potekala na nek način tako, da se bova s kolegom Vogrincem podajala besedo oziroma mogoče istočnice za to, kar bo tukaj izrečeno. In seveda tudi na podlagi tega, kar bo vas zanimalo. Rad bi že vnaprej rekel, če vas bo vmes kaj seveda zaintrigiralo, zanimalo in tako vi se oglaste in zato smo tle, da se pogovarjamo, da narežemo dialog v bistvu o tej zelo pomembni knjigi. Še en odsotni človek, ki ga je treba omeniti, to je kolega z romanistike, profesor Gregor Perko, ki je avtor opombnega aparata v tej knjigi. Skratka, avtor, mislim, da je 140 opomb, je napisal Gregor Perko. In je tudi v knjigi razloženo, glede na katere reference, katere vire in tako naprej. Mogoče bi za začetek kolega Vogrinca nagovora, ne, da jih spregovori, kako rekel, o genezi, zakaj je sploh prišlo do tega novega prevoda Saussureve knjige. No, jaz bi najprej povedal, da jaz sem urednik založbe bil od začetka, že se pravi od v bistvu druge polovice 80-ih let in takrat je nastal in tam bil čas, ko slovenščina večine sodobne humanistike in jezikoslovja v slovenščini ni bilo. Ne, smo naredili en tak širok program prevajanja, ki ga potem največ realizirala založba Studija Humanitatis, zelo veliko pa kasneje tudi druge založbe. In seveda je Ferdinand de Saussure bil med
bi rekel, med imeni, ki so bila na prvem mestu, nekaj, kar razmešča trg, ker je pač to v humanistiki gotovo ena izmed desetih najbolj vplivnih knjig v preteklem stoletju. Potem je pa prvi prevod nastal v okoliščinah, ko je pravzaprav dejavni urednik te knjige, ne, Rastko Močnik je bil zaposlen s popolnoma drugimi rečmi, praktičnimi, on je bil takrat pač znameniti šora še Open, se bi temu rekla, Open Society, ne, je začel delovati, ne, Močnik je to smenil vode, to stvarno. Mi smo namreč vedeli tole, pogledajte, kot bos, bom prosil pač, kolega, želite, da bo potem povedal malo več o okoliščinah nastanka knjige same. Ne, kaj ti, lejte, knjige pravzaprav so sir sam ni spravil v tiskano obliko, ampak so to po njegove smrti naredili njegove učenci na temelju predavanja. Hkrati je pa prav v tej obliki potem knjiga zelo močno delovala najprej v 20-ih letih, 30-ih letih na lingvistiko samo, še posebej zaradi Jakobsona, Romana Jakobsona, Claude Lévi-Strausa, ki je potem antropologijo spravil te osnovne teze in potem zagibanje strukturalizma, kasneje je to postala pravzaprav v 50-ih, 60-ih letih ena izmed ključnih knjig, ki je takrat nastopala znotraj tega konteksta strukturalizma. Zdaj, zakaj je to pomembno za samo izdajo? Zaradi tega, ker je to knjiga, ki se jo seveda bere s spremnimi besedami. In predvsem pa, lejte, z komentarji strokovnimi lingvističnimi, ki ne samo umeščajo Sosira v sodobnejše jezikoslovje, ampak predvsem tudi soočajo knjigo, kar so jo izdali učenci, z drugim Sosirovim delom. Ne? In recimo v 60-ih, 70-ih letih je bila, bi rekel, ena taka kritična izdaja Sosira, ki je te stvari upoštevala to, da je v bistvu omogočala sodobno branje, bila italijanska izdaja Tullia de Maura, ki je šla tam nekaj, mislim, da okrog leta 1966. In seveda, v 97. leta, ko smo mi ta prvot izdali, to ni več zadoščalo. Ne? Hkrati so pa obveze založbe bile take, da preprosto ni bilo energije, da bi naredili kaj več drugega, kot pač knjigo izdali v rahlo popravljeni varianti, take, kot je pač izvirna bila spremna beseda. Ne? Tako da smo pravzaprav bili s to izdajo pri založbi, bom rekel, ne najbolj zadovoljni že takrat, ko je šla sprvo. Tako da je nekak ta ideja, da bomo potrebovali še čas drugo, bila živa pravzaprav za čas. Ne? Zasluga Nede Pagon je, da je to držala po koncu to idejo, sem seveda sprejemal. Gregor Primož in prevajalka, potem Saša Jerele so zadevo realizirali. Je pa potem nastopilo zaradi pravzaprav moje preobremenjenosti predvsem, ne, do nekako, pa tega tudi, da kolega Močnik, ne, ni nekako sprejel te ideje, da bi on pisal spremno besedo, ki bi to, bi rekel, pohod Sosira skozi družboslovje, ne, nekoliko opisal sem se pač te zadeve lotil preprosto sam, tako da je na koncu bilo zadeva taka, da je bil Primož Vitez glavni urednik te knjige, jaz pa pisal cene iz premih besed. Ne. Zdaj sem bivši urednik založbe, ne, se pravi prepuščam to delo drugim. Mislim pa, da je tega uvoda dovolj, da mislim, da lahko pridemo v knjigi sami. Okoliščine, mislim, izdaje so vsaj na začetek pojasnjene, če pa ste pa imeli še kakšno vprašanje. Ideja tega drugega prevoda je sovpadla, tudi se pravi, to zdaj da lahko datiramo v leta tam, mogoče 2013-14, je padla v čas, ko se je bližala 100. obletnica prvega izida te knjige Koga da je vstik že nehal.
to se pravi 1916. Ideja je bila, da bi za leto 2016 skušali priti do novega slovenskega prevoda ob tej priložnosti, zaradi različnih in raznorodnih zapletov to nekako ni moglo biti realizirano. Na koncu se odločili, da ta obletnica mogoče ni tako pomembna, da se držimo teh rokov, a ne, da je bolj važno, da nov prevod pač izide. Zdaj, kdaj bo ta izšel, je manj relevantno in dejansko je minilo dve leti od te obletnice, ko je ta knjiga vseeno izšla. Ta letnica 1916 je zanimiva, če vemo, da je Ferdinand de Saussure, ki je predaval splošno jezikoslovje v Ženevi, umrl leta 1913. To pomeni, da je to delo postumno. In kot je že kolega Vogrinc povedal, ne, to je tekst, ki ga ni napisal Ferdinand de Saussure, čeprav nastopa kot njegov avtor. Zdaj, kako je to mogoče? Ferdinand de Saussure je od leta 1908 na Ženevski univerzi tri semestre, se pravi po en semester v vsakem študijskem letu, predaval predmet z naslovom Splošno jezikoslovje. To je bilo za tisti čas nekaj novega, nekaj prelomnega, sploh se tega, ker je tedanja lingvistika v Evropi, pa tudi še v Ameriki, se je v glavnem opirala na historične metodologije, to se pravi neogramatika in zgodovinsko jezikoslovje, to se pravi rekonstrukcija zgodovinskih etap v razvoju jezika in tako naprej. Iskanje tudi skupnega, izvornega jezika in tako naprej. Ferdinand de Saussure izhaja iz te tradicije historične gramatike in historičnega jezikoslovja. Na podlagi zelo natančnih analiz starih jezikov in razvoja določenih sodobnih, modernih jezikov, je Ferdinand de Saussure prišel do formulacije nove splošne jezikoslovne teorije, na nek način počiva na historičnih, kako bi, historičnih metodah oziroma na metodah historične slovnice, ki iščejo na nek način univerzalije v razvoju posameznih različnih seveda jezikov. Na tej podlagi je Saussure pravzaprav formuliral tisto, čemu danes rečemo splošno jezikoslovje. Skratka, v treh semestrih je on to predaval, napovedal naslednji semestr, kajte v naslednjem študijskem letu, da bo predaval še naprej, in sicer o jezikoslovju govora. Potem pa je dobil raka na grlu in je v par mesecih umrl. Skratka, zgodba se je dost tragično zaključila, je pa seveda zaradi odziva in zaradi vpliva, ki ga je Ferdinand de Saussure takrat imel ne samo na Ženevski univerzi, ampak počasi tudi že skozi znanstva na univerzah zlasti v Franciji in v Nemčiji, sta se njegova ne direktna učenca, ampak pravzaprav tedanja asistenta na Ženevski univerzi, Albert Seychelles in Charles Bailly, to vse je dost natančno razloženo v spremni besedi, odločila, da bosta skušala spraviti ta predavanja v pisno obliko in jih izdati v obliki knjige. Zdaj, ta dva človeka nista hodila na predavanje na Ferdinanda de Saussure, kar je bil dodatni problem. Seveda je pa tukaj se predal od pomoč, a ne, to se pravi, če razmišljaš, kako bi prišel do vsebine teh predavanj, seveda v povezavi z ostalimi Saussurevimi teksti, ki so takrat sicer zelo redko, zmeri redkeje, proti koncu njegovega življenja izhaja, ampak vendarle, sta prišla na idejo seveda, da kontaktirata ljudi, ki pa so hodili na njegova predavanja in od njih pridobita zapiske z tega predavanja. To se pravi. Ta knjiga temelji na tem, kar vi, ko študirate, ko poslušate predavanja, delate, si zapisujete v svoje zvezke knjige. Ne? Zelo majhen delež istočnic ali pa vsebin za to knjigo sta Seychelles in Bailly našla v zapuščini Saussurejevi. V tej zapuščini je bilo par papirčkov, par listov, osnutkov teh predavanj, zelo na grobo napisanih. Tako da je glavnina teksta pravzaprav počiva na zapiskih, ki so jih delali študenti.
Zdaj, v zvezi s tem procesom pisanja, je bilo napisanih kar nekaj študij. Zadnjo, tako bolj obširno, je napisal francoski lingvist Stanislav Sofija, mislim, da je iz leta 1516, ki je en od vodilnih sosirjeslovcev, trenutno v Evropi. Na podlagi tega procesa smo prišli do nekega pisnega besedila, ki je pravzaprav na nek način, če tako zajamo, izvirno delo. Zakaj pravim, da je to izvirno delo? Čeprav je podpisan Fernand de Saussure, ta tekst, pisni tekst, je delo teh dveh zapisovalcev v toliko, ker je pisanje samo pravzaprav drugačen formulacijski proces kot pa govor. To se pravi, da je šlo na nek način, zdaj če vzamemo to Jakobsonovo teorijo prevajanja, ki imate intralingualno, interlingualno in linearno, to se pravi iz enega medija v drugega, gre pravzaprav za to tretjo vrsto prevajanja, iz enega medija v drugega, iz govora v pisanje. In to, skratka, sta to naredila človeka, ki nista bila udeležena v istem času in prostoru kot izjavljalec teh vsebin.